zapustiti družino, posebej s tremi še mladoletnimi hčerami, mislim, da je to ena največjih tragedij, ker jo pravzaprav človek lahko naredi, naredijo pa iz poguma. To je grozljiva situacija, seveda ga je ves čas strah, kaj se bo njim zgodilo. Njegova cela družina je tam brez njega, zelo ne more poskrbeti zase. Ne? Jaz rad živim v Sloveniji. Da je on hodil 6-krat na teden na tečaj slovenščine, prihajal je pred uro, da je sprašoval učiteljico še, da ga je naučila abecedo. Pravljen z vsem izveski, z vsem željo iti v to. V bistvu Ahmad se je vedno udeleževal teh naših delavnic in vodstev po razstavah. Zelo odprt človek, ne, se pravim. Se to vsakega pozna, skve, ne. Sposoben tudi izvajati pač te brivske dejavnosti, striž ljudi, da je mehanik tudi. Si ustvaril neko mrežo prijateljev, ustvaril si je neko normalno življenje. In jaz mislim, da je ta njegova integracija, da je res iskrena, da ne dela tega zdaj samo zato, da bi dobil status, potem pa nekaj pričakoval od države. Je, on je človek za tukaj. To izkazuje vsak dan. Apeliram edino na to, na to človeškost in odprtost do drugih ljudi, drugačnih, ki so prišli k nam v bistvu po pomoč. Ampak dejansko to so res ljudje, ki imajo težke zgodbe za sabo, vojno za sabo. In da se bo v bistvu na teh proceduralnih stvareh to tukaj le lomili, to je grozno. Zakaj ne uporabijo pač potem te diskrecijske klauzule? Zakaj je tako težko biti človeški? Vsi vsak tak begunc je v bistvu precedens. Ne? Mislim, je primer zase, jaz ne vem. Mislim, da bi to njega zlomili, tako da jaz srčno upam, da bo nekdo izkoristil to pravico in pač odločil, da lahko o njegovem primeru odloča Slovenija. Da tudi veliki pravniki, tudi veliki sodniki včasih delujejo po človeški vesti s tem, če nekomu drugmu ne naredijo neke škode. Naj Slovenija sprejme Ahmada, torej naj zanj sprejme diskrecijsko klauzulo, zato ker ta človek je res pomemben za to državo, on dojema to državo, kot da je njegova druga mati. Čuti se, da je tukaj lepo sprejet od ljudi in tudi on je nekdo, ki pač izjemno veliko da ljudem tukaj. In če govorimo o osebnih primerih, torej ne o številkah, potem Ahmada obdržimo tukaj.